zelo me veseli, da smo zapolnili tale prostor tukaj. Moram reči, da nisem imel nobenih posebnih pričakovanj. Danes, ker smo se za ta pogovor odločili bolj ali manj, kot se temu reče, in smo tudi bolj ali manj na hitro vsi skupaj sklicali in tudi ne pretirano dosti reklamirali same zadeve. Besedo sem pa povzel zato, ker to počnem v imenu Slovenskega etnološkega in antropološkega združenja KULA, njegov predsednik. Ker seveda sem tudi zelo vesel, da lahko gostujemo v prostorih oddelka za etnologijo in kulturno antropologijo, ki je na nek način vendarle matični prostor, v katerem deluje naše združenje. Sicer je pa pobuda za današnji pogovor pravzaprav dal Jaka Repič in sem ga takrat, ko je to izrazil, tudi takoj prijel za besedo. In bo zaradi tega tudi on vodil, oziroma bo vas skupaj vodila današnji pogovor o temi, ki jo poznate. Med gosti, ki smo jih povabili, imamo tukaj tako izrada mene Karmen Šterk, ki jo gotovo poznate, Nika Jeffsa, tudi prav gotovo poznate. Čakamo pa še na Majo Petrovič, ki je se opravičila, ampak je rekla, da bo čez par minut tukaj, tako da računam, da se nam bo zelo, zelo kmalo to pridružila. Zdaj, razloge, da smo se lotili pogovora s precej širšo agendo oziroma s precej širšim, precej širšim okviru, kot mogoče izgleda na prvi pogled, so zelo preproste. Skratka, poskušali so dotakniti različnih tem, ki zadevajo raziskovalno odgovornost in delo antropologov v sedanjem času in v nedavni preteklosti, recimo vse do danes. Na nek zelo pomemben način se bomo pa dotaknili tudi teme, ki zadeva pomembnejše v znanosti in konstitucijo znanosti in pomen znanosti v sedanjem trenutku z vidika seveda antropologije naše lastne vpetosti v to polje. Kot vidite na tej sličici imamo možakarje, za katerega je New York Times, odkoda je ta fotografija, v februarju povedal, da je to najslavnejši antropolog tega trenutka. Ko sem jaz naše študente vprašal, poznajo na polo ona, zdaj pa jaz ne vem, kako se jih govori njegov prijemek, moram priznat, ali je Chanyon, ali je Chanyon, pojma nimam, še ga samo izgovarja, dajte predloge. Chanyon je sicer mesec za Francije, Chanyon, recimo, Chanyon, whatever, skratka bi on govorijo na polo ono. In bo vse najlepše vredilo. Skratka, ko smo študente vprašali, če vedo, kaj se dogaja in kako je, a vedo, kdo je v tem trenutku najpomembnejši antropolog, ne po mnenju New York Timesa, pravzaprav se je izkazalo, da tale možakar ni ravno najbolj znan v naši sferi. Zdaj, nekateri smo ga poznali, pa ne zaradi njegovih lastnih dela, primarnjega interesa, pa v njegovem lastnem delu, ampak zaradi škandala, ki je sprejelo delovanje ameriškega antropološkega združenja v prejšnjem desetletju, torej od leta 2000 naprej, ko je šla ena knjiga, ki jo bom potem kasneje, čak pa mogoče pa že na tej strani omenjam, se bom nekaj pokažem. Mislim, da je ono druga. Skratka, Patricka Tiernija, mislim, da je Tierni njegov priimek, Darkness in Eldorado, mislim, da ni na tej, na enem druge blogu, da je zdaj postupno polja ona tudi v spredju. Ko je novinar Patrick Tierney leta 2000 izdal knjigo Darkness in Eldorado, je bilo kot bi bilo bombo v antropološko srednjo, ali nekaj let je bilo, tam nekaj od leta 2001 do 2003 so potekale debate okoli tega, kaj se je dogajalo, kaj se je pravil, kaj ne. Potem je pa Ameriško antropološko združenje ustanovilo nekaj vrste etično komisijo, task force se reče po angliško, tej zadevi, ki je na koncu presodila, da Napoleon Chanyon ni kršil etičnih pravil, oziroma pravil etičnega kodeksa, čeprav se je zelo približal tisti meji, ki je še v znanosti na nek način dopustna.
No, ta škandal, ki je spremljal njegovo delovanje, je seveda pustil globoke posledice na delovanju ne samo ameriške antropologije oziroma ameriške antropologije, ampak tudi v mednarodnem okviru, ker smo se morali vsi skupaj, ki nekaj delamo na tem področju, na novo spraševati, kje so meje na eni strani znanstvenega pristopa in tistih stvari, ki jih pač lahko počnemo na terenu, in meje odgovornosti, pri katerih se ne vtikamo v življenje ljudi, ki jih preučujemo, oziroma na njih nimamo tako globokega vpliva, oziroma tako neprijetnih vplivov, kot jih je imel Napoleon Chanyon. Tik pred tem, leta 1988, je pa Napoleon Chanyon, če uporabljamo tale naziv, oziroma ameriško varianto, pa je izdal en članek v reviji Science, o katerem bom kasneje povedal nekaj več, ampak ne bom si preveč časa vzel, da bi spredil jedno celo predavanje, ampak samo to, da povem okoliščine, po katerem je postavil zelo preprosto tezo, da se nasilje splača. In to je podkrepil z analizo zbranih podatkov njegovega skoraj 20-letnega, oziroma več kot 20-letnega pravzaprav spremljanja življenja Janomamijo v Venezueli. Ne vem, če je tudi prečko brazilsko mejo, ampak glavnem v Venezueli. In ta zadeva je sprožila zelo burne odzive. Na eni strani so bili seveda znanstveniki, tisti, ki imajo radi številke in analize, neskončno navdušeni, da je končno en antropolog prišel s številkami in pokazal, kakšne so stvari. Na drugi strani so pa antropologi, ki seveda razmišljajo nekoliko drugače, ne samo s številkami, napadli njegovo metodologijo in med najmočnejšimi, najostrejšimi nasprotniki Napoleonovih, skratka, Chanyonovih tez je bil pa Marshall Sands, ki se je tega daleč najbolj izpostavil kot kritik, prvi kritik teh stvari. No, lansko leto oziroma letos je izšla pa knjiga, zdaj bom pa šel na to drugo. Zadevo sem upal, da mi še ne bo treba, ampak mislim, da bo potrebno. Skratka, to je pa v blogu, en kup blogov, praktično vsak antropološki blog, ki nekaj dan se je v februarju prinesel en članek o Napoleonu Chanyonu in tej aferi. Tule so dve sem povzel, to je Savage Minds, ki ga zelo priporočam vsem v uporabo, ker je kolektivni blog, na katerem piše sicer mlajši, kot bolj angažirani antropologi. In moram reči, da kar sem do zdaj prebral z tega bloga, je to vedno zelo zanimivo, tudi kredibilno. Ne. Najmogoče ne bude tem. Moram biti potem novega tretjega. Moram reči, da ne vem, ne spomni se na tam. Tega zadeve, bomo pošli na tega Anthropology Report. Ali je pa zbral na koncu celotno historijat te zadeve Napoleona Chanyona, kakoli je, ki jo je sprožila tale knjiga Novel Savages, ki je šla v, mislim, da januarja letos. Tako da jaz je seveda nisem prebral in zelo malo nas je, ki smo to zadevo do zdaj prebrali. Odzivi na to knjigo so bili pa zelo, zelo ostri. Pomemben je namreč podnaslov knjige. Upam, da se mogoče videti. My life among two dangerous tribes. The Yanomami and the anthropologists. Ta podnaslov pove pravzaprav že skoraj vse. Ne? Na eni strani so reveže obdelovali domačini, je v njegovi prvi monografiji, ki je tudi postala bestseller v antropologiji. Tule imam izdajo iz 90-ih let, mislim, da je četrta izdaja, če me spomine vara, če četrta izdaja, Yanomami, The Fierce People. Zdaj, kako točno bi tale The Fierce People prevedli? Tule v 90-ih je že spustil podnaslov. Tule ni več podnaslov, tule imam samo Yanomami. Ker podnaslov je seveda že v 70-ih letih marsikoga vznemiral, ker je proglasil seveda ljudstvo za bojevito oziroma krvoločno. Zdaj ne vem, kako bi prevedli tole zadevo. Bojevito je precej neutralen termin, medtem ko krvoločno je pa malo bliže tistemu, kar je zapravo beseda. Skratka, tu nekje je vpis je polje. In je opisal seveda ljudstvo, ki naj bi živelo izolirano,
dolga tisočletja in naj bi ga seveda Napoleon prvi odkril, predstavil nam. V razmerah, v katerih je stopnja nasilja zelo visoka in stopnja umrljivosti zelo visoka, hkrati pa seveda tudi pokaže, da je bojevitost nekaj, kar se praktično izplača. Skratka, ko je tale knjiga izšla, se je vsu en plaz, kritik, ocen in tako naprej. Potem se je pa izpostavilo še nekaj več, na kar nas je pa potem na koncu opozoril Baš Vesel z njegovim odzivom. Zdaj sem pozabil na neumnost. Bom moral zopet iti nazaj. Niti ni treba. Marshall Sellens je potem reagiral enkrat februarja, okoli 20. februarja, no in to je potem podžgalo pravzaprav antropološko srednje oziroma dalo ognja, kako se reče temu, olja na ogen, ne, in je vse skupaj zares eksplodirala, ker je odstopil iz Ameriške akademije znanosti. Zaradi tega, ker so Napoleona Chanyona sprejeli v Akademijo znanosti, ampak ne letos, že lansko leto. Tako da jaz ne vem, kaj je sicer, bi mogli reči, eno čakal eno leto, ampak nekje februarja lansko leto ali marca lansko leto so Napoleona sprejeli v Akademijo znanosti. Kako se so ga jeseni sprejeli? A jeseni, ne vem, lansko leto je bilo, zapad ne vem. A jeseni, jaz mislim, da je bilo spomladi, da je bilo eno leto. No, kakorkoli, bil je sprejet v Akademijo znanosti in v nekem trenutku je Marshall Sellens preprosto rekel, da v tej organizaciji, v kateri je Napoleon Chanyon predstavnik antropologije, ne vem, razred 51 v tej akademiji, če me spomin ne vara, nima kaj iskati. Pač, ali on, ali pa on. Skratka, en ali pa drug, oba ne morate biti noter. Hkrati je pa Marshall Sellens opozoril še na nekaj drugega, kar se meni zdi ključno in o čemer bi bilo po mojem potrebno tudi spregovoriti. To je pa, da odstopa ne samo zaradi te afere z Napoleonom, ampak odstopa tudi zaradi tega, ker Združene države Amerike v zadnjem obdobju pravzaprav financirajo skoraj da samo še raziskovalne projekte namenjene vojskovanju oziroma vojaškim potrebam. Ta se mi zdi bistveno bolj pomembna in bolj na nek način radikalna pri vse tej zadevi. In upam, da bomo tudi o tej rekli kakšno besedo. Skratka, jaz sem dal zdaj na nek način tale historiat, pregled tega, kar se dogaja. Jasno pa je, da vse te informacije, ki jih imamo, dobivamo iz blogov, iz tweetov in iz drugih virov povezanih s sodobnimi informacijskimi tehnologijami. Če bi pač čakali na znanstvene revije, znanstveno literaturo, bi čakali še kakšno leto, da bi o teh zadevah zares razpravljali. Skratka, stvari se zdaj dogajajo z enim pospešenim tempom in meni se zdelo tudi pomembno stališče Hule, da interveniramo oziroma reagiramo v tej smeri. Evo, zdaj sem pa toliko govoril, da je že prav nerodno. Res se opravičujem, ampak moral sem dati en uvod, da povem, zakaj gre. Jaz bi zdaj predal besedo Jaki in seveda gostoma. Gostom, prideš. On je zelo na hitro, no? Zdaj čas tukaj. Moral, zakaj sploh ta stvar, torej Napoleon Chanyon je z tega časa je že najbolj mogoče znanje ali pa vsaj najbolj kontroverzni ameriški antropolog. Stvar je pa bila potencirana po eni strani za Sellensovim odstopom, ki je bil izjemno trdno načelen in je dal nek zelo jasen zgled. Istočasno pa se je pojavila še ena druga zadeva, s tem povezana in sicer s popularnostjo. Chanyonove knjige, ne? To knjigo in njena mama, da je Pippen, naj bi prodali že v več kot milijon izvodi. Zdaj, meni se to zdi dosti problematično, zaradi tega, ker je to eno od tistih bolj znanih, zunanih imidžov antropologije. No, zdaj omenil bom, pa bomo potem mogoče kasneje prišel, še enega avtorja, ki me je v bistvu spodbudil, da so se potem z Rajkom o tem začela pogovarjati. To je Jared Diamond, ki je pa ravno tako pred kratkim izdal knjigo The World Until Yesterday, kjer na podobne načine, čeprav je seveda, kot smo rekli, benigna varianta, ne, Chanyon, ampak v bistvu na podoben način predstavlja
staroselska ljudstva, kot bojevita, kot krvoločna, kot ljudstva, ki živijo v boju in od boja. On je to debato v zvezi z Gerald Diamondom sem jaz najprej zasledil na nekih forumih ASAO.net, torej zlasti ameriških antropologov, ki se ukvarjajo z oceanijo. Gerald Diamond je namreč se močno skliceval na zahodno paplo in je s to svojo knjigo in tudi sicer s člank in tako naprej ujezil prav ta staroselska ljudstva. Torej, meni se zdaj pa to zanimivo, da je iz teh staroselskih ljudstv, od teh lokalnih predstavnikov prišlo potem tudi neko ogorčenje oziroma neka jasna kritika in celo zahteva po opravičilu. Černan je torej problematičen, ne, po eni strani zaradi etnografije, ne, naša Selins v svoji kritiki članka, ki je šel v Stajan, se zelo močno obrne na Černanovo etnografijo, pravi, da je bil v bistvu, da je bila to etnografija nekega bojevnika, ne, da je on Černan nastopil kot etnograf, v bistvu, da je nastopil kot bojevnik, da se zelo hitro premikal med različnimi skupinami Janomamijo, da je prišel oborožen, da je zastraševal, da je prekršil vse možne tabuje, da je skratka povzročil zelo, zelo veliko gorja. Po drugi strani, ne, je pa, to je ena plat, po drugi strani je pa ta plat reprezentacije antropologije v javnosti, se mi zdi tukaj zelo pomembno, ne, tako da upam, da bomo tudi o tem mogoče še kaj rekli. Skratka, jaz ne bi bil predolg, bi pač vsem gostom dal malo več priložnosti za besedo. Ja, pravzaprav, glede na to, da sva zdaj z Jakom približno zastavlja smer oziroma parametre te celotne zadeve, pa glede na to, da jih Maja ni slišala, ti ne moram zdaj dati takoj besede, ki nam pozdravlja. Bi pa predal besedo potem Carmen, kako bi na nek način, kaj so prve misli, ki so te spremljali v tem, ko sem rekel, dajmo nekaj povedati o temo. Ja, hvala. Vsekakor na to temo se je treba dobivati vedno znova, zato ker mislim, da bomo vedno znova spodleteli bolje. Jaz mislim, da je nemogoče čisto res formulirati nekaj jasne, enoznačne, nedvoumne in nesporne, tudi z antropologijo kot znanost, ne problematične kriterije v zvezi za etiko, ampak ta prva asociacija, potem ko mi je Rajko pač dal te ključne besede, na kaj bi se danes dobil, mi je bil en star spor v antropologiji, to je spor med Margaret Mead in Werner Freemanom, vse to rekel, znate, ko je v praksi še ni polegal. Zakaj me to spominja? Ne? Spominja me zato, ker je ker obstaja serija paralel, ki mene v bistvu daje, potrjuje v nekem mojem trdovratnem, morda tudi neantropološkem prepričanju, da so stvari v bistvu vse enake, da se nekaj spreminja, da se spreminja sem zato, da lahko ostane ista. Namreč, ta dva spora nekako oscilirata med, ne, temu, čemer se reče eminence in čemer se reče evidence. Ne. Ta spor, ki se mu je zdaj pridružil še zabris meje med being famous pa being infamous, ne, kar tudi mogoče pri Freemanu in Midovi je bilo isto, ampak danes nikjer drugje, tudi v antropologiji, ne moreš biti slaven, brez da si zloglasen. To je način, v bistvu, kako rataš res slaven. Ok, plan B je zmeri 70 let v potrhnega dela, ampak to nekako. Ni niti najbolj zdiho, ne. Je pa tudi mnogo bolj naporno. Spravi, Freeman, Margaret Mead. Margaret Mead kot 280 leta vrže ven tisti svoj doktorat, ki je bil tako lično ameriško opremljen z naslovko, kjer je bila palma, sončni vzhod, ne zahod. In mladenči in mladenke se skrivajo po šatorih, ravno kar so pač kohabitirali v nekih praksah, ki so
na zahod, s katerimi so, se je zahod šele spogledoval. In bil je to bestseller in seveda, kaj je Margaret Mitton zagovarjala, ni nature, je culture. Ne? Zdaj v podrobnosti ne bom šla, ampak Paul Freeman, 3 leta, 4 leta po smrti Margaret Mead, izda knjigo, kjer vse po spisku ruši, seveda tudi ta romantično naslovko in seveda začne z kvantitativnimi metodami, na koncu 500 strani pa sklene in so nature. Tako da in tukaj imamo tudi upravka v bistvu z sporom nature pa nurture. Ne? Spravi, agresivnost je urojena, celo se splača, če mar jaz tudi nekako ne moram oporekati. Ne? Zgleda, da je res agresivnost se splača, ne glede na to, kakšno mnenje imamo v celi stvari. In skratka zadeva to je bila prva asociacija, Freeman pa Derek Freeman, Margaret Mead. Druga asociacija je bila moja konstantno nelagodje, ki ga jaz imam v zvezi z temi etičnimi kriteriji v antropologiji. Absolutno mora biti. Absolutno se strinjam, ščiti tako reputacijo antropologije, kot tudi domačinska ljudstva. Ampak ta, recimo, tisti slavni trije kriteriji ameriške asociacije, ta AAA, mene zelo nelagodno spominjajo na tiste okoliščine, v katerih se vi odpravljate v bolnico na neko operacijo. Zahteva po, kaj že, informed consent, ne? Spravi, domačini morajo dati informirano soglasje, ne smej se škoditi. Skratka, malo več meni na ta v bistvu zelo evropski biomedicinski model, kaj bomo zdaj naredili z objektom v enem primeru, ko bo na operacijski mizi, v drugem primeru, ko ga bomo preučevali. Tako, eno tako nelagodje me obhaja, ki so nekak parabole konteksti, se mi zdijo, te mentalni se mi zdijo isti. Zakaj imam jaz, mislim, nekak problem ne, s temi etičnimi kriteriji? Kot rečeno, absolutno morajo biti, ampak tukaj je zmeri vse to ni nobena skrivnost, catch 22. Če človeku poveš, zakaj ga opazuješ, da ga opazuješ, zakaj boš to porabil, ga že vkalupaš. Že njegovo vedenje seveda vkalupaš in ne dobiš nekega avtentičnega, nekega fenomenološko pristnega vedenja. Če mu ne poveš, oziroma informacije, ki so z antropologijo tudi v bistvu nekak ne, holy grail, dobiš jih samo skozi nek zelo intimen odnos. In na neki točki seveda smo vsi v situaciji, ki jo je tako lepo objavil v knjigi We Lie, They Lie, Peter Metcalf, to je 10 let nazaj ta knjiga išla, ki je povedal, ne, kakšna zagata zdaj je, ne, ki jo imajo domačini, ki so intimni z antropologom, ga sprejmejo v svojo družino, mu razgalijo najbolj intimne stvari in na drugi strani to antropolog počne isto. Ne. Antropolog torej pride do informacije lahko samo na nekaj zelo in vedno je tako bilo. Vsi antropologi so v zmeri podkupovali. Malinovski je glavna predlaga, ki jo je dobival, je bil tobak in nikadil. To je uporabil za podkupovanje informatorja. Vsi so to delali, zato da so dobili te quality information. Jaz ne rečem, da je to edini način, kako dobiti quality information. Ne. Zdi pa se mi, pa nočem zagovarjati kršitev teh etičnih principov na terenu. Ampak zdi se mi, da je to tudi neke vrste podaljšek paternalistične drže, ki jo imamo do svojih objektov. Mi se bomo distancirali s tem, da bomo jim dali informative consent, s tem, da ne bomo vdirali v njihovo zasebnost. In recimo lep primer ta vrste je tudi ta tabu, pravilo in tabu, nobene spolnosti na terenu. Zakaj ne? We are supposed to go native, natives do it. Tako da, ne, pa vendar, ne, se mi zdi, da v neki bistveni točki gre pri tej pripovedi in v duhu mnogih teh etičnih zapovedi gre za to, da se znebi antropolog odgovornosti in da ohrani distanco in distanca je seveda hierarhija. V tem smislu sem jaz nekako zadržana do etike, ki absolutno, da ne bo nesporazumno, more nekaj. To so bile moje prve misli. Dobro. Hvala. Nik, tebi bi povprašal nekaj čist drugega. Na polno načenje se na nek način proglaša in tudi dejansko deluje v civilno-družbenih pobudah za
na staroselce in še posebej se zauzema seveda za ohranitev prostora, v katerem živijo Janomami, v nasprotju seveda z interesi različnih rudarskih družb, ki poskušajo vstopati na to območje, tako da je že od 90-ih let naprej kar predvsem angažiran pri posameznih pobudah oziroma aktivnostih za ohranjanje pravic staroselcev. In zdaj me zanima, kako ti vidiš tole zadeva, a jo vidiš na podoben način kot sam Napoleon, da je to pač eno galantno, dobrodelno dejanje enega, ali pa celo nujno dejanje enega intelektualca, ki je seveda na terenu zbral ogromno podatkov in se zbližal in družil s temi ljudmi, s katerimi je vzpostavil tudi intimne odnose trajnejšega tipa, ali gre za kakšno zadevo, ki vendar ne sodi v okvir naših klasičnih kolonialnih in postkolonialnih držav? Ja, hvala, Rajko, ker si mi dal zlično istočnico. Namreč jaz moram za začetek povedati, da nisem ne etnolog, ne antropolog. In take prilike so mi glasno fine, da vzamem vam palico, ne, in udriham po obeh bedah, ne, češ etnologija, ki je spojena historična, seveda s porastom nacionalizma, antropologija, ki pa je kot znana korkoč znanstvena sestra kolonialnega projekta v krvavih smislih te besede. Ampak, to bi bila mogoče taka običajna kritika antropologije, ki jo slišite ne samo od antropologov, ampak tudi seveda izven s toliko večjim žarom, vam ne antropologi to povejo. Ne. Zdaj, za začetek je treba eno stvar poudariti. Ne. Dajmo si naliti čistega vina in si priznati, da je ni univerzitetne vede, jo tudi ne more biti na žalost, ki ne bi bila vsaj v svojem nekem delu zvezana tako ali pa drugače z oblastjo, ki bi reproducirala oblast v nekem določenem trenutku, tako da tukaj antropologija ni nič manj, nič bolj kriva zgodovinsko kot neke druge vede. Kar se mi zdi pa pomembno poudariti, je pa namreč to, da je mogoče v sami, spet bi rekel, vsaka veda ima seveda te slepe pege, ampak je mogoče v sami metodologiji ena fatalna napaka, ki ni napaka antropologije kot take, ampak pač strukturni in epistemološki pogoj, kako si mi sploh pridobivamo znanje. Ne? Zdaj, en problem pri Charnonu je to, da je on v bistvu eno celotno etnično skupino esencializiral in ji pripisal to bojevitost, grozovitost in tako naprej. Ne? To pa seveda videl v neke večji in daljši zgodbi človekove evolucije. Zdaj, kje je ta strukturna slepa pega? Ne? Problem je v tem, ko bi, in to pride predvsem do izraza, ko poličujete družbe brez pismenosti. Ne? Namreč v teh družbah se ta občutek za prvič, za disidentski glas, za skupine, za posameznike, ki se upirajo dominantnim normam, se nekako izgubi. In je v bistvu vedno za nazaj je izločen, ni spomina na ljudi, ki so se tako pa drugače upirali nekim dominantnim normam. Tako da se napačno prepisuje prevladujoče verovanja prakse in samo podobe skupini v celoti. Druga zadeva, kar je, mi imamo problem enega branja. Se pravi, na zahodu, ko se približujemo nekemu tekstu ali pa nekemu pojavu, ga praviloma se ga gleda skozi prizmo posameznika in šele potem skozi prizmo kolektiva, ki je ta posameznik ali pa posameznica, tako pa drugače
predstavlja. Ne. Dosti krat ali veliko krat se pa zgodi, da ko se gre v tako, ne, tako imenovane nezahodne družbe, se pa ta perspektiva obrne. V antropologiji bom dal zelo dva klasična primera. Najbolj znana posameznika v antropološki literaturi sta Gotomeli iz knjige Pogovori z Gotomeljem, ki je napisal Brio in ki v bistvu razlaga dogonsko kozmologijo. Gotomeli je seveda posameznik, ne? Ampak v tej knjigi nastopa potem kot glasnik dogonskega pogleda na svet v celoti. Ne? Zelo podobno, do zelo podobnega probrata pride v Nisi Mađari Šostak, kjer je Nisa v bistvu samo ena, kako bi rekel, posoda, skozi katero se potem razlaga kongovsko kulturo v celoti, ne glede na to, da so v Gotomelju in Nisi pridane neke specifične lastnosti. Ne? In do tega zdaj pride do ene napake, da se na te družbe gleda, tako kot je Polin Hutunji, beninski filozof, rekel, skozi neko primitivno enoglasje. Primitivno nekako. Ne? Kot da ni, v bistvu, ni teh disidenskih drugih. Se pravi, to bi bil en sklop problemov. Drugi sklop problemov je pa ta, jaz ne verjamem v to, da so ene kulture bolj kompleksne, ene pa manj. Jaz mislim, da vsaka kultura zelo, zelo kompleksna, pa enostavna je pa na različnih načinih in na različnih sferah. Ko vi gledate kulturo, en dan v eni kulturi je v bistvu tako, kot da imate en dan v Dublinu, Ulysses, Jamesa Joycea. Knjiga, ki tehta približno 3/4 kile, ima ogromno strani, kot veste, tisti, ki ste jo brali, je izjemno mogoglasna, vsaka referenca pelje nekam drugam. Se pravi, pomeni se razleza. En dan v eni kulturi je podobno v Leksisu. Ne? Ampak, če bi vas jaz prosil, da zdaj povzamete v Leksisa, bi seveda kaj bi mogli narediti? Mogli bi reducirati vse te različne pomene in dati eno zelo preprosto prepoved, kjer se vse stvari, ki bi motile koherenco te pripovedi, bi mogli biti izrezane. In podobno je z antropološkim pristopom kulturi. Vi morate ta kompleksni tekst kulture, ki se vam kaže kot tekst, morate skrčati, reducirati, izrezati tisto, kar ne razumete in še dodatno morate potem tole, kako bi rekel, razvejenost spraviti v en preprost žanr. Ne? Se pravi, sorodstvene vezi v kulturi z materialna kultura v kulturi X, ne? Magija in verovanje v kulturi Z in tako pride še dodatne redukcije. Ne? To je bilo, namreč ta redukcija, ta pripis enih določenih praks, verovanj kot značilne za Jano Mame v celoti, kot določujoče, je namreč osnovna kritika, ki je napirna potišanova. Zdaj, ne glede na to, da se spuščamo v to, ali je njegova metodologija pravilna ali ne, katere napake pri tem delu, kako je v bistvu spodbujal tiste spore, ki je potem proučeval in podobno. Ne. Meni se osebno to, kar je on počel, ne zdi, če se zdaj pa osredotočam na Rajkotovo vprašanje, galantna gesta, predvsem zaradi treh razlogov. Prvič, on je bil tudi upleten v nek projekt vzpostave rezervata, kjer se je potem izkazalo, da je... On je hotel biti privatni. Ja, izkazalo se pa je, da bi to bilo zelo lago, mislim, to bi bilo zelo primerno, glede na neke rodnine, ki se sicer nahajajo na ozemlju Jamomamov. In ta epizoda se je zelo klavrno končala. Tudi nekateri ljudje, ki so pol bili tako pa drugače zraven, so bili preganjeni zaradi korupcije. Druga zadeva, drugi razlog, zakaj ne bi to videl kot galantno, jaz mislim, da če govorimo zdaj o intelektualni odgovornosti, tu se lahko temu vprašanju še vrnemo, ne, ampak zelo na kratko, jaz mislim, da je intelektualna odgovornost lahko
razčlenimo tudi glede na cilje. In tukaj sto cilja lahko zelo, samo dva. Ni treba nič poststrukturalistično leporečiti. Ne? Ali prispevate k resnici in emancipaciji, ali jo, ne, ali jo pa onemogočate. Ne? In prispevate seveda k razvoju družbe v celoti. Jaz sem mogoče staromoden, ampak jaz verjamem, da resnica obstaja. Jaz nema nobenega epistemološkega dvoma, zdaj te mize tukaj ni. Tudi ne verjamem, da vsaki emancipatorni vesti se nekje skriva neka pokojovska oblast, ki vas bo takoj ujela, zadavla in še bolj zatrla kot neka neposredna oblast. Nasprotno verjamem, da resnica in emancipacija obstajata in da virtualna odgovornost mora prispevati k njihovemu razvoju. To je pa povezano, tudi zdaj bom pa razkril svoje subjektivne karte k mojemu etičnemu, intelektualnemu in političnemu odraščanju in vzgoji. Pri tej aferi sta spet prišle, s tem bom zaključil, sta spet prišle na dan dve struji. Ena je darwinistična, ki verjame v to medsebojno tekmovanje. Jaz bom zdaj uspel, samo če mi bo uspelo Carmen nekako potlačiti na eni strani in Majo na drugi, tako ali pa drugače. Ne? Mi smo v medsebojnem, strašno medsebojnem tekmovanju, one dve propadeta, jaz uspel. Ne? Šanon je seveda podoben v tem, ker verjame v nasilje kot, kot pozitivnega faktorja evolucije. Ne? In s tem je seveda prispeval po eni strani seveda k vsem tem sociobiologističnim tezam v razvoju človeštva, tudi v njihovih vizijah za naprej, ki se mimo grede zelo dobro vklapijo v neoliberalistični projekt kot vstopa posamezniku na trgu, kjer vsak v maniri vojne, tako mu je. Na drugi strani imamo pa neko drugo zgodbo, ki je pa meni dosti bližja in mislim, da je tudi bližja tudi resnici in ta izvira seveda iz velikega odgovora, ki ga je Peter Kropotkin dal Darwinu. Namreč, da je vzajemna pomoč je enako vreden, če ne še večji faktor evoluciji in tudi odgovor, ki ga mogoče v današnji znanosti predstavlja Steven Pinker, ki je pa prav tako, ko gleda razvoj človeštva, poudarja to, da je v bistvu kljub vsem negativnim pojavom v naši družbi, dualnega nasilja, vojn in etc., strmimo k tem, da smo že dalje manj nasilni. Hvala. Zdaj pa še predajam besedo Maji, glede na to, da si se ukvarjal prav s problemom travme in spomina na travme in na drugi strani etične odgovornosti. Ja mislim, da ko me čakaš, da nam še kaj dodaš. Ja, jaz za nemenko se poskakujem, jaz se upravičujem, ko sem zamudila. Torej, ne vem, kako sta uvedla temu sploh današnjega pogovora, ampak glede na to, kar je Carmen in kar je Nik povedal, strinjam z primerjavo, ki je Carmen naredila med Margaret Mead in Luke Freemanom. Ampak pri tej debati je šlo za neko malenko drugačno stvar. Tukaj sta se pač ta dva osebi dejansko bojovala okoli ideje kulture, ki nikakor ne nature. Šlo je za vprašanje, kaj je dejansko moralno bilo takrat v Ameriki tistega časa in ne na samo tistega časa. Dočin ta debata, ki je zdaj Šanon nekako dejansko začel in ki je doživela blazni razcvet v akademskih antropoloških krogih, se ukvarja z popolnoma drugačnim vprašanjem, z vprašanjem biologije, vprašanjem narave, vprašanjem telesa in vprašanjem vojne. Dejansko ne gre za moralo kot tako, ampak za etiko. In s tem, kaj bomo kaj z etiko narediti v nekem, na nekem področju, ki antropologi lahko zanima ali pa ne zanima. In pravzaprav mislim, da nekaj na to pok veliko komentarjev se pač nanaša na te indigene politike in vse ostale stvari, kot je ti govoril, ki mislim, da so zelo pomembne, da dejansko srž in ost vseh komentarjev leti nekam drugam. In sicer na to sintagmo, na to povezavo militarizacije,
in biologije, ki se v Šanovem delu kaže tudi prek njegovega sodelovanja z Nilom, ne? Biologom oziroma genetikom, ki ga je ves čas Šanovega bivanja pač med Janomami spremljal in s katerim je potem napisal velik del svojih raziskovalnih esejev o Janomamih. Tako da v tem je pač se mi zdi ena precejšnja razlika in ta razlika tudi pove marsikaj, kar težino premenjuje današnjo ameriško antropologijo. In to dejansko je vprašanje te weaponization debate, o kateri se poslednjih 12 let čisto vsi pogovarjajo, bolj ali manj uspešno, neuspešno zaradi tega, ker glasovi, ki skušajo to debato nekako potisniti na površino, nekako jim ne rata zaradi različnih zadev, ki se predvsem dogajajo tudi na AAA, torej na Združenju ameriških antropologov, ki je isto torej, preslikujem, ker ne vem, kako ste uvedli, če ste to že menjali ali pa ne. Ampak, torej, antropološko-ameriško združenje, ki je uvedlo komisijo, ki je preučevala Šanovo početje med Janomami, je takisto kup enih komisij začela imitirala na osnovi pisanj oseb, kot so Hugh Gusterson, Catherine Bateman, Catherine Price in mnogi drugi. Med drugimi tudi na osnovi pisanja Davida Price, osebe, ki je intervjuval Marshalla Sarinsa kot enega glavnih kritikov na polju na Šanona, kajti čisto vsi pravzaprav pravijo, da za projektom, kot je Šanonov, stoji ideja neoliberalizma, ampak neoliberalizma v eni popolnoma posebni in konkretni obliki, in sicer militarizacije antropologije. Da to, kar poskušajo antropologi v današnjem času početi, je dobiti sredstva, dobiti finance, s katerimi bodo lahko lažje biološko tudi preučevali kulturo, dobili informacije o militarističnih idejah neke kulture in ta znanje potem prevedli v korpus znanj in mentalni sistem antropološke vojske. Tako da zdi se mi, po mojem mnenju, da dejansko tukaj leži tista srž in ost največjih debat, ki se okoli Šanona pač pletejo ta hip, kajti Šanon ima ogromno podpornikov, ne? Elizabeth Pavinelli je recimo pisala proti, Laurie Allen tudi smo brali v Pačavič, Zjev je pisala proti, ne? In tako naprej. Pač mnogi, recimo, Sarin se, kot vemo, ne izstopil iz akademije, tudi med drugim zaradi Šanona, ampak predvsem zaradi te debate, ki se je menila, torej weaponization debate. Ampak marsikdo pa absolutno zagovarja na polju na Šanona, ne? Tako med antropologi kot med... Tako, absolutno. Sploh pa vsi tisti, ki si imajo tudi za biološke antropologe, ne? In dejansko to se tudi vidi takrat, kadar, če kdorkoli od vas imel kakršnokoli izkušnjo delati raziskave dejansko na medijih, ki so bolj indigene narave, veliko krat zaradi sprememb aboriginskih ali pa indigenih politik v današnjici imamo težavo uvajati kakršnokoli etične koncepte, kajti aboriginske politike so vse posod preobremenjene včasih tudi z idejo pač etičnosti in etičnih protokolov, ki jih mora raziskovalec kot takšen upoštevati. In veliko krat se dogaja to, da recimo biološki antropologi prihajajo na nek teren z nekimi svojimi idejami o tem, kako naj bi pristopali k terenu in ljudstvu, ki ga preučujejo. Po drugi strani pa imamo recimo, kot rečeno, aborigine same oziroma predstavnike različnih aboriginskih politik, ki z točno določenimi idejami nastopajo o tem, kako naj bi se njihovo ljudstvo predstavilo ne le etnografu oziroma antropologu, ampak tudi širši javnosti. Tako da imamo zacenzuriranje na dveh mestih, ne? Torej, če antropolog dela pač recimo raziskavo v Amazoniji, če antropolog dela raziskavo v kakšni indigeni Avstraliji in tako naprej, ne? To bi bilo zaenkrat, ampak jaz lahko še veliko govorim. V bistvu to drugo točko, ne, ki si jo posebej izpostavlja, skratka militarizacija, ja. Ne samo antropologija, ne, da ne bo kakšne pomote. Antropologija ni edina izuzeta iz tega, ampak gre za militarizacijo celotnega znanja, ne, v kompleksu. Na to opozarja Sarins. In biologizacija znanja. Ne? Ja. In zaradi tega se vidite marsikatera kritika, ki prihaja iz antropološke srednje, ki ves čas govori o tem, da kulturni in socialni antropologi dejansko moramo stopiti skupaj, češ, in nekako se postaviti v bran vsem tem, vsem tem kritikam, ki prihajajo s strani ljudi, kot so Šanon in ostali, pravzaprav na nek način spregledujejo pomembnosti telesa in pomembnosti biologije v današnjih raziskavah, ki ni samo fiktivna stvar, ampak dejansko je stvar, v katero gre največ
največja količina denarja, največja količina sredstev, največja količina tudi znanja. Ne? Če pogledate, s čim se danes ukvarjajo recimo antropološki, tako ameriški, tako biološki antropologi, kot kulturno-socialni antropologi, so predvsem te dinamike telesno-genetsko-strukturne vizavi psiholoških, kulturnih, družbenih in tako naprej. Ne? Ja, je bilo že videti, da bo biološka antropologija skoraj da izumrla. Ne? Tako. Se je zadeva postavila dobesedno na glavo. Ne? Tako, ja. Imamo popolnoma nov spon. Skratka, zdaj smo na nek način opredelili skoraj da vse tiste ključne točke, tale zadnje, da še posebej dobrodošla ne? V digitalizaciji znanja. Jaka, ne vem, če bi še kaj dodal, mogoče še ti, oziroma če bi še došlo peno načeli v okviru omizija, ali bi že prepustili besedo občinstvu oziroma začeli pogovor, ki bo malo bolj širok. Mislim, da lahko kar širše Ja, skratka, če se vam je karkoli utrnilo zdaj v naših štirih oziroma petih zelo različnih pogledih na tole isto stvar, seveda bomo z velikim veseljem kakšno zadevo dodali, če boste pa molčali več kot eno minuto, bomo pa mi nadaljali. Ja, jaz sem seveda bil iz Svanskega odpadu, da se ukvarjal z otroškim programiranjem in se seveda nisem mogel opet temu, da tudi stvari ne bi pogledal, da ne vidim, danes sem. Meni se zdi ta stvar, ki jo je Maja omenila, na nek način simptomatična, po drugi strani pa vidim v tem, podleganje antropologije nekim teorijam zarote, pa ne bom rekel, da zarote ne obstajam, v tem kontekstu se mi zdi, da antropologija na nek način je povezana z politiko in ekonomijo in z interesi, po drugi strani pa ima neko svojo pot in tudi neke svoje pravila in svojo inercijo. Podobno kot ugotavljate recimo za Šanjona, da bi lahko bil nek zgled militarizacije, nekaj podtaknjenega boja in tega neoliberalnega tekmovanja med posamezniki. Ne? Opažam sam recimo pri Hardinu ali pa pri Finiju, ki so pisali o različnih vrstah lastnine recimo. Ne? In v 68-ih letih, ko je Hardin to objavljal, sploh ni upošteval oblike kolektivne zavesti ali pa skupnosti, kolektivne lastnine, ampak samo individualno in pa državno lastnino in je ta debata potem tekla v ameriški antropologiji ravno krog tega, katera oblika je zdaj bolj naravna. In je Hardin tisti, ki je vlekel linijo naprej in je postal pomembna referenca do 90-ih let, ko se paradigma recimo spremeni in neoliberalizem sam postane vprašljiv. Kaj hočem povedati? Sistem funkcionira po neki svoji logiki, seveda pa išče vedno reference ali pa zagovornike znotraj teorije in jih seveda poskuša v določenem trenutku potegniti v ospredje ali jim pridati neko famo posebnega dosežka. Skratka, jaz ne vidim, da obstaja zatem neka intenca spreminjati percepcijo, ampak bi rekel, da ta Foucaultovska oblast uporablja spoznanja, ki pridejo prav ali pa so jih pri roki in jih potegne v svojo argumentacijo. To je prva stvar. Druga stvar se mi zdi, da je problem pri Šanjonu oziroma pri tem umevanju, kot smo ga zdaj uvodoma slišali o tem, da se poskuša njegova teorija percipirati kot neka univerzalna teorija. To je klasična dilema antropologije, kako zdaj neko študijo, neko monografijo razglasiti kot referenčno in jo uporabljati potem za presojanje tudi drugih domnevno enakih družbenih organizacij, klasifikacij in vse, kar je s tem povezano. Skratka, tlačiti ali pa delati z enega primerja, imamo zdaj neko paradigmo, ki pomeni, da so vse plemenske skupnosti na nek način agresivne. Ne? Jaz mislim, da je simptomatično ravno ta debata med Šanjonom in Salinsom, ker je Salins pravzaprav sam počel v 70-ih letih enako s temi nadaljevanjem teh mosovskih in polanje recipročnosti, vzajemnosti, vsi te koncepti, ki so temeljili na kolektivističnem dojemanju skupnosti,
oziroma da je solidarnost znotraj sorodstvenih skupin tista, ki je temeljna in šele potem z nadgradnjo v oblikovanju nekih političnih sistemov se te sorodstvene skupine morajo prebuditi nekim vrhovne volje in postanejo konfliktne tudi med seboj in tako naprej. Skratka, enako kot očitamo Šanjonu, da generalizira spoznanje znotraj namamo za vse plemenske skupnosti, bi lahko enako očitali v bistvu Salinsu, da je to recipročnost negativno, pozitivno in ne vem, kako je klasificiral vse te stvari, na nek način generalizira, oziroma da so antropologi sprejeli to kot resnico, preko katere pravzaprav klasificirajo različne skupnosti, glede na notranjo integrativnost in kompleksnost in tako naprej. Skratka, mislim, da je treba biti malo pozorni, da še on tudi to skrat samo pozori na meje tega spoznanja in da se seveda, jaz ga razumem, da je pač nervozen po vseh teh stvarih, ki jih je znotraj akademske skupnosti doživel, da si po vseh teh letih pač ne pusti solid pameti, sploh če mu etnografija kaže, da so sorodstvene skupine pri anomamih notranje konfliktne in da ne obstaja vzajemnost, da se v bistvu brati in sestri med seboj, mislim, da so si bratranci celo očeta ubijajo in tako, skratka. To, kar je nam nemoralno, tam očitno funkcionira po neki drugi logiki. Mislim, uspel seveda v celoti pobrati zadeve, ampak se mi zdi, da je treba biti malo bolj usmerjen v posamezni primer, ne pa kar preskočiti v generaliziranje. Ja, mislim. Zdaj tukaj na te stvari je mogoče odgovoriti na več način. Mislim, prvič je to, da recimo to, da je on izpostavil konfliktnost, krvoločnost in podobno, ne, je izpostavil tako, da je v bistvu bistvene elemente vzajemnosti in drugega pač zelo enostavno potlačil. Ne. Druga zadeva je, kar se tiče tega preskoka iz posameznega k splošnemu, mislim, dejstvo je, da je ta članek v reviji Science, ki je izjemno ugledna revija, članek, ki ga je na začetku, veroma uvodoma, Rajko omenjal. On je skušal v tem članku dokazati, da, mislim, zdaj bom pač zelo vulgarno povedal, ampak mislim, da je teza in prilika temu primerna, da več, ko pobijate, večjo evolucijsko prednost imate vizavi ostali skupnosti. In ta v bistvu teza ni vzdržala zelo dolgo. Ne. Zdaj, kar se pa zrote tiče, kar se tiče, jaz se strinjam s tabo, ampak jaz mislim, da se mi moramo zavedati, v katerih časih smo. Mi smo v časih izjemne krize, ko je univerzitetni oziroma akademski prostor pod velikim udarom. In v takih momentih so te vreče zlata, ki prihajajo iz zelo dubioznih in vprašljivih verov, toliko bolj mamljive, kot so tudi recimo možnosti delati trenske vaje po svetu, recimo v Iraku ali pa v Afganistanu ali pa na kakšnih drugih križnih zoriščih v sklopu nekih bolj specializiranih in seveda bolj uniformiranih pa tudi oboroženih odnosov. Ne, tako da tega se treba zavedati in vprašanje je, kako se temu zapostaviti. Zaprej bi rekel, da verjamem v resnico in emancipacijo, verjamem pa tudi v družbeno preobrazbo in mislim, da edini način, da se temu zapostavimo in tako, da pač ustvarimo tako družbo, kjer te prvrstni korenči oziroma te vreče z zlatom ne bojo več taki, bomo lahko prispevali k res izboljšanju družbe. To, kar pa govoriš o sociobiologiji, ne, zdaj bi pa rekel tako, zelo nevarno pri tej debati je pa, da bi mi zapadali v reprodukcijo problematike dveh kultur. Ne. To je, kot veste, ena stara debata, ki je odprl C.P. Snow, ki gre enostavno takole. Ne. Z vsakega naravoslovca se predpostavlja, da pozna neki Shakespeareovih del, drugače ni izobražen. Zelo redki humanisti in družboslovci pa znajo povedati,
4 osnovne zakone termodinamike. Se pravi, obstaja ena velika ločnica med obema kulturama, naravoslovjem in družboslovjem in komunistiko. Med naravoslovjem na eni strani in družboslovjem in komunistiko na drugi. Ne? In dostikrat, in meni je to, mislim, mene pa to osebno zaboli, veliko krat, ko imamo te debate, ko humanistika ali družboslovje kritizira ta karkoli iz področja naravoslovja, in tudi pri tej kritiki sociobioloških tendenc v Šanonu, se v bistvu potihoma žal reproducira ta ideologija dveh kultur, v katerem ne bi bila humanistika in družboslovje a priorno več vredna od naravoslovja in njim določenih zakonitosti in splošne razgledanosti, ki veljajo za vsakega naravoslovca, nam tega ni treba vedeti. In to je zelo, zelo nevarno in to bi lahko, lahko bila ena kolateralna škoda te tega. Jaz se strinjam z vami. Ampak jaz sem upam, da smo bili na nek način vsi treje jasni. Mi smo govorili o smereh, različnih smereh debate, ki se je sprožila zaradi Šanonove knjige. Torej ne o sami Šanonovi knjigi, niti o njegovih izsledkih. To so dve popolnoma različni stvari. Ne? Če se pa vrnemo na Šanonovo knjigo, dejansko, mislim, meni je na prvo, na njeno mame in potem na drugo, pač, torej, biografijo, ki je šla lansko leto. Ne? Jaz vam povem iskreno, njeno mame je bila čisto prva etnografija, ki sem jaz kadarkoli življenju prebrala, kar se tiče antropologije, ne? Davnega leta 92 in se mi je zdela absolutno zanimiva stvar. Mislim, nič spornega na tem, govorila ogromno stvari, ki so meni bile dejansko zanimive, izvedla sem vse o kognatskem sistemu, pač o afinih, o vseh teh krasnih terminologij antropoloških, ki me takrat absolutno čarala. Ne? Ampak zdaj, očaranost ali pa ne, popolnoma vseeno, ne? Sociobiologizem ali pa ne, tudi popolnoma vseeno, važno dejansko, kaj je Šanon s to debato naredil, kaj ti Šanonova knjiga o Janomami ni prva etnografija, ki prihaja iz amazonijskega pač območja, ki je na tak način problematično videna. Ogromno etnografij in monografij obstaja na temo ravno ekološke antropologije, ravno vseh teh težav, ki jih pač dejansko ljudstva v amazonijskem pač bazinu pač imajo, glede vseh ekoloških katastrof, glede pač kolonialističnih in imperialističnih impulzov, ki se kažejo v sekanju gozdov, v uničevanju pač habitat in tako naprej. Ampak redko se te stvari povezujejo na način, ki sem jaz potrej omenila, sicer na ta, da govorimo ne le o naravi kot taki, ampak tudi o naravi človeka, ki pa je militantna. Prvič, to je pač eden iz zelo pomembnih argumentov na voljo na Šanona. Drugi argument je ta, da se dejansko ta knjiga dobi velik zagon v Ameriki v času, ki sploh ni naključno paranoičen. Jaz se strinjam, da pač kolektivna zavest in paranoja in strahovi so lahko videni kot nepomembna stvar v odročnih kontekstih, ampak v današnji Ameriki, v post 9/11 Ameriki je to absolutno ključnega pomena. In kada rečem ključnega pomena, mislim ključnega pomena tudi na razini in na nivoju znanstvenih inštitucij, ki kakršnokoli raziskavo financirajo. Torej, če vi danes hočete v ameriškem visokošolskem sistemu prijaviti raziskovalno temo, ta tema, če želi dobiti dejansko visoko raziskovalne točke in dober denar, se na nek način mora ukvarjati z tematiko, ki koketira vsaj z militarističnimi pač nameni. Ne? Tako da to ni povsem pavšalno pač povezati pač paranoj, ki dejansko obstaja v tej akademski srednji z nekimi drugimi težavami, ki obstajajo pač v akademski srednji, kot v Franciji ali pa Velike Britanije ali pa Indije in tako naprej. Ne? Tako da pač toliko samo kot replika. Prva izdaja knjige je ravno tako med vjetnamsko vojno. Tako. Je bila situacija na nek način še bolj celo paranoična povrani. In tudi Štalicov članek, ki je tudi zredno šestno išel tudi v vjetnamski vojni, ki ga pač oponira. Če smem samo to še povem, v tem kontekstu je Štalicov reakcija, politično stejnje, nima pravzaprav veze z konkretno vsebino še njegovega dela. Kaj te naseljnice? Zadnja, ja. Kaj sem rekel? Absolutno. On je znanstveno podlagal obračunov že leta 2020.
Zdaj, jaz bi samo še dve stvari dodal, ne, ker Nik me je prej spomnil, mislim, kako je imeti mu nesnova? Sipi snov, ja. Sipi snov. Ti v bistvu ni čisto tako končal tistega svojega dela, ampak se je spraševal, zakaj hudiča tehnologi, pravzaprav in pa naravoslovci, niso bolje izobraženi v humanistiki, da je to bilo zato največji problem, ne uradno. Ne, kako je končal? Ne, zato ker ga je... zato ker ga je F.R. Leavis potem, ne, kako se ta debata končala. No, debata je pa bila različna. Ja, potem se je F.R. Leavis, on je en zelo pomemben, on je eden izmed najpomembnejših literarnih kritikov od obdobja pred drugo svetovno vojno približno do 50-60 let, ki ga dan danes nihče ne bere in bi ga zelo težko ga brati in ima samo neko zgodovinsko vrednost in bi bili mislim, ga lahko berete kot kurizitetu, da ga pa resno jemljate, pa nima smisla. No, ampak on je pač to debato slavno zaključil s tem, da je vendarle naravoslovje in družboslovje postavil humanistiko, pravzaprav še bolj natančen, literaturo je postavil na pedestal največje vede oziroma največjo vednost, da pogledajte v svet, akulturizacija, etc., bom ponuje literaturo, vse ostalo je sekundarne razmečanje. Meni se zdi pa ta debata pomembna, zato ker si pisno je vendarle upozoril na podrejeni položaj, ki ga ima pogostoma naravoslovje v očeh nekaterih humanistov in drugoslovcev. To je zelo, zelo nevarno. To skrati, jaz sem samo na snov, ja. Sem se našel, ne, na kasnejši avtorje. Ampak hodil sem to povedati, ne? Še vedno ne vem, kako naj izgovori priimek. Karkoli že je. Chenon, Chanon, Chenyon, ne vem. Chenyon. On je do diplomskega študija doštudiral fiziko. In potem se je nenadoma odločil v nekem trenutku, ko je bil v iskanju poti pri magisteriju, pri MA studije se je nekako odločil, da ga pa antropologija zanima nekaj. Se je pač očitno zgodilo, kar ga je peljalo na to stran. Ne? Tudi moramo vedeti, da tudi Malinovski je bo isto podarilo. Pa en Mondlič. V samem delu, tudi sama knjiga, prva izdaja seveda Jana Mamov, je nastala 8 let pred tako Dawkinsovo kot Wilsonovo knjigo. Ne? Skratka, kasneje je Napoleon prevzel sociobiološko paradigmo, šele v 80-ih letih pravzaprav, ne? In je v bistvu nemudoma zagovarjal. Je pa zanimivo to, da ko si govori o teh ključnih sogovornikih, tu ne nauka, pravzaprav je njegov ključni sogovornik tujec. Ne? Skratka, ne je prav pripadnik, ki je pripadnik samega. Zdaj je dobro, vas pri Anomamih razdeljeno je dve polovičke, oziroma štiri polovičke, dva dela. On je bil zanac, ki je znotr, ne? Tako da je tako mojega zelo bojevitega posameznika kot sogovornika. Ne? Zdaj, če se vrnem nazaj k številkam, sem vam pa hotel pokazati tole zadevo, ki sem jo že predlazem uporabil na predavku in deset let nazaj, glede na pri delu Briana Fergusona, ki je napisal monografijo o tem, to je Vakon Anthropological Theory na prvi številki 2001, je pa izdal analizo pristopov, načinov razumevanja vojne. No in tudi je združil potem strnil to famozno tabelo, iz katere lahko sklepamo, da imajo možakari lokaj spomeni tisti, ki so nekoga ubili, ne v lokajs, pa tisti, ki niso nikoga ubili v boju, ne, so neomoteženani, da imajo tisti, ki nekoga ubijajo v boju, približno bistveno više poprečno število potomcev, to imamo 6,99 proti 4,19, oziroma poprečno skupaj 4,91 proti 1,59, kar je zelo očitna diskrepanca. No, no in na to njegovo analizo se je odzval Selins, ne samo z etnografijo, ko so vprašali, kako je prišel do teh podatkov, pa dejansko zbiral zelo natančno in v zelo širokem ozemlju in skoraj 20 let, ampak tule noter manjkajo
seveda tisti, ki so umrli, ki so padli. Teh je te enostavno črte, potem dobiš popolnoma drugačno statistiko. Če bi upošteval tudi te, ki so padli na boju ali ki so pač umrli, prideš približno enako ali pa celo obratno. Skratka to pokaže, tudi Ferguson. Zahaj pravi nekje, da v taraki družbi moš pa res zelo natančno voditi ročina, da si lahko prepričan, da si ti dejansko oče svojih otrok. To je tudi bila, ne, tako da tudi zaradi tega je tudi še bilo potrebno. Ja, to ni toliko bistveno tukaj, v tem pogledu. Recimo, kaj on prišel nazaj čez nekaj časa, kaj enemu drugemu, v eno drugo vas se je izkazalo, da so ljudje vedeli za vse o njem in o tem, kako ima stare otroke in tako naprej. Za vsakega so vedeli skoraj vse, tako da ni čisto tako preprosto. No. Skratka, še prepuščam vam beseda. Bojan se je priglasil. Mene veseli, da je prišlo do tega debate, tako da mene je zelo zanimalo, kako se boste pozicionirali, glede na ta problem. V bistvu sem zelo zadovoljen, da se dela, da ni šla v smeri odpiranja velikih etičnih vprašanj v zvezi s teremskega razpravljanja, ko sem se malo navdel v to smeri, ne kakajni škandali v antropologiji, kot so šta še eno novi drugi, so tako rekoč idealna priložnost za to, da se malo začne tudi moralizirati o etiki terenskega dela. Tako da sem vesel, da ste niste šli v tej smeri, da ste izpostavili druge probleme, ki so tukaj bolj relevantni, od medikalizacije. Ne. Tudi tale, se pravi, ta primer izstopa selica iz akademije je sveta, te je velika povezanost med enim in drugim. Ne. Zdaj, da vemo, recimo, mogoče, da je bil vstop še eno na kaplja čez rok, ampak tisti verjetni dani razlog je verjetno bil militarizacija. Ne. In, ampak to dvoje je tesno povezano, se pravi sociobiologija, ne, ki jo zastopa še eno kot veda, nekaj teologija, ki uči, da je človek po naravi agresiven in da je to njegova paleolitska lovska dediščina, je seveda imenitna ideologija za podpir, mislim, za legitimiranje ameriškega vojaškega procesa. Tako da ta argument o neoliberalizmu se mi zdi tle rahlo z mečkrat, mogoče malo forsiral. Ne. To nas radi, čim več velikih ne maramo, da se razimo za neoliberalizem, ampak to je starejša ideologija in da se ne vidim kakšnega obsegnega neoliberalizma, ali nekaj pač pa nekaj drugega. Ne. Malo sem pogrešil, da je bila beseda sociobiologija omenjena samo enkrat ali dvakrat, kajti pri Šenu, pa na vse zadnje tudi pri Dereku Freemanu, ki je tudi sociobiolog. Moramo imeti v mislih to, da je zadnji sociobiologija. Ne. Se pravi, ne smemo preveč Šenona individualizirati in ga jemati kot nek poseben primer, s čemer nas spodbuja pač to, da je precej posebna, da se podletela oseba, kot bi rekel novinare, oziroma da je megaloman in da se identificira z Indiano Jonesom, oziroma da misli, da je večji frajer od Indiane Jonesa in da je alfa samec in tako naprej in tako naprej. To nas ne sme gledati za stepitne. Skratka, on je sociobiolog. In to, kar je zdaj pri Salicu, recimo v tej izmenjavi, ne, ta argument, mislim, da je pomembno upozoriti na to. Ne. Čenonova stran pravi, ti tipi, ne, mehkoglavci ali kulturni antropologi, sovražijo znanost, zaličujejo in marijo med traditijo, prikladijo, antropologije, tako naprej, in nas napadajo zaradi tega, ker smo znanstveniki. Salic pa njegovi odgovarjajo, pa ne gre za to, mi ne napadamo znanosti, če je nas dokaj znanost, skrat znanstvenik, temveč zato, ker menimo, da je slab znanstvenik, ker menimo, da se podatki ravna šlampesto, da je nekompetenten in tako naprej, To mislim, da je to zelo pomembno, da je dobro. In jaz tem, mislim, moje osebno mišljenje, to je, mislim, deloma tudi nek, pa tudi Maja sta izpostavila, veš tako, jaz mislim, da je kulturna antropologija veliko sama soodgovorna za to situacijo, kakršna je danes. In mislim, da je treba v tem, kar se je zgodilo, to, o čemer govorimo, se pravi to, kar je izhodišče pogovora, Salico izstop, ne, in Napoleonovo triumfiranje, da je treba razumeti kot poraz kulturne antropologije. Se
Se pravi, sociobiologija, ne, kot je Rajko tudi rekel, za biološko antropologijo se je vrnila. V 70-ih letih je zvedel, da je poražena. Ne. Takrat so jo levičari sprejeli na nož, ne, ko je knjiga išla od Wilsona, 75-ga, tista začetna knjiga sociobiologija, so jo na nož sprejeli. Salins je eno leto poznaje to knjigo napisal, ki je bila v bistvu polemika. No. To je bila slaba polemika, ki je bila zgolj humanistična, ker je Salinsu tam manjkalo poznavanja teorije darvinizma in še česa. Ne. Se pravi, on ni kritiziral sociobiologije kot slabe biologije, kot ideologizirane biologije, temveč je branil svoje humanistično dvorišče pred temi imperialisti, ki bi nam radi zdaj drbi biologije. No, to je bila slaba kritika. In zato, ker je tudi kulturna antropologija naprej v veliki meri ni hotla meč vedeti o biologiji, ker je postavljala mejo, ne, med do biološke antropologije, ker je v kulturni antropologiji imamo veliko ljudi, ki mislijo, da je darvinizem čisto navadna ideologija, antropologija kolonializma in tako naprej, ker so zame osebno dalozne teze. Ne. In v tem smislu je treba razumeti drugo stran. Ne. Oni imajo vse zadnje kar nekaj razlogov za to, da menijo, da so mehkoglavci, da so vražijo znanost. Ker med mehkoglavci je res veliko ljudi, ki meni, da antropologija ni znanost. Ne. In če pogledamo to, kar se je zgodilo na predzadnji konferenci trojnega AJA, ne, mislim, je bilo to v New Orleansu, kjer so redefinirali cilje, ne, te dolgoročne cilje antropologije, ameriške antropologije, in kjer so tide biološki trdoglavci zagnali paniko, da hočejo mehkoglavci ukiniti antropologijo kot znanost, potem so oni odgovarjali, da je bil to nesporazum, da oni niso mislili tako naprej, ampak ko so oni dali ven tiste osnutke tekstov, tri paragrafe, kjer govorijo, kjer so imeli prejšnjo formulacijo in tisto, ki so jo oni predlagali kot novo formulacijo, tam dejansko črno na belem lahko vidite, tudi to je seveda na internetu dostopno, da se je v tistih paragrafih trikrat pojavila beseda znanost, se pravi antropologija kot znanost, in da so tile ne, mehkoglavci, ki imajo oblast v Asi trenutno, da so vseh trikrat tisto science prečrtali. Tako da jaz po svoje čisto razumem, da so oni znoreli, da so zagnali alarm, čeprav tisti, ki so rekli, da je bil to nesporazum, tisti dokument, ki je potem prišel ven, recimo, da je osnovi, da ni nič posebej problematičen, ampak oni so znoreli zato, ker so videli ta neznanost bila trikrat prečrtana. Jaz mislim, da je to problem. In to, da se je sociobiologija tako uspešno nazaj vrnila in da se zdaj obnaša zmagoslavno, zato smo si v nekaj meri krivi sami. Sam zelo na hitro, ne. Ja, znotraj sociologije je več različnih struj, tradicij, možnosti. Ne. Res moramo paziti, da ne bi podvajali ta razkor med dvema kulturama. Vse ne so zadnje. Ne. Na začetku sem omenil Kropotkina. Ne. Kropotkin je vzajemno pomoč, je pisal kot znanstvenik, zelo ugleden znanstvenik svojega časa. To, da je bil anarhist, je v bistvu sekundarno glede na to delo. In jaz to vzajemno pomoč, knjiga, ki je name izjemno vplivala, razumem v tradiciji sociologije. Ja, ampak glede na zaključke bi lahko tudi rekli sociobiologije. Zdaj pa sam to, kar se neoliberalizma, Bojan, ti podvomiš v tom, ampak bom rekel takole. Ne? Zakaj spoj neoliberalizma in militarizacije? Prvič je to, ker je ta ekonomski model je v bistvu model vojne vseh proti vsem. Tudi v samem diskurzu je tako nastavljeno. Govorimo o sovražnih prevzemih in podobnih stvarih. Ne? V menedžerski teoriji se uporablja teorija vojne. Sun Tzu za menedžerje. Mislim, to je v bistvu najbolj tak slaven primer. In ne na vse zadnje, to, kar se je izkazalo zelo dobro v Iraku in tudi v Afganistanu, tudi drugod, nameni sodobnih vojn so v bistvu usiliti neoliberalne sisteme določenih družbam in hkrati že delujejo po principih
neoliberalne ekonomije, se pravi outsourcinga, načela, da privatne korporacije, če dalje bolj prevzemajo naloge vojske in tako dalje. In ne na vse zadnje je, tako kot sem prej rekel, ne, vojska ima veliko denarja na razpolago. V ZDA je tudi za nekatere, ki nimajo druge možnosti, izjemno pomemben zaposlevalec. In obstaja ta nevarnost, da pač s svojim denarjem, s svojimi projekti in tako naprej diktira agendo. Sej ni bistveno drugače v nekaterih drugih družbah, konc koncev tudi v naši. Vredo, samo trenutek maja, vidim, da nekateri že odhajajo, preden pa še kdo drug odide, moram narediti neke reklame za Kulo. Vse nas obljubo na izvršnem odboru, na to naredil. Vabim vas, da smo člani tega društva Kula. Na moram člani danes, da bi poznali. V skladu za neoliberalne vojstvo. Hvala Bova, jaz se absolutno strinjam s tabo. Jaz mislim, da dejansko Savičev izstop iz Akademije znanosti je absolutna neumnost. Kar je naredil, je to, da je zaprl vrata, mogoče, ja, ampak je to tudi v maniri Maršala Sanjisa, kot zelo inteligentna, zelo kreativna, ampak absolutno vzkipljive in pikre osebe. Mislim, za katero vemo, da pač ima istorijat pisanja celih knjig na osnovi pač ene reference, ne, kot recimo How Native Stink ali pa Marci katere druge. Ne. To je Marshall Sanjis, ne? Ampak ne bomo Marshall Sanjis ad hominem tukaj obravnavali za tak način. V bistvu on na nek način vseeno je vokalizacija, nek nekako glaša, signalizira to dejansko nek pomen marsikaterega antropološkega združenja v današnji Ameriki, ki se ukvarja res z tem vprašanji, ki sem jih spremenila, militarizacijo in tako naprej. In kot rečeno, s tem se svetvrnem na to stvar, da to je samo in izključno antropološko vprašanje. Ampak jaz mislim, da ameriško antropološko vprašanje. Ampak ko rečem to, ne menim, da je znanost kot taka, trda znanost, popolnoma se umaknila iz polja antropoloških raziskovanj. Mi v zadnjih 15 letih smo priča številnim monografijam in terenskim delom znotraj kibernetike, znotraj genetike, znotraj različnih laboratorijev. V Evropi imamo od poznih 80-ih dalje ANT, ne, Asian Network Theory, v bistvu, ki popolnoma da poseben fokus na objekte, na znanost, na laboratorijske situacije in tako naprej. Tako da mislim, da znanost je apsolutnega in ključnega pomena v današnji antropologiji. Ampak sem prej povedala, nekaj je antropološka, ameriška antropologija, nekaj je britanska antropologija, nekaj je slovenska antropologija, nekaj je, ne vem, francoska in te antropologije različne imajo dejansko različne vprašanje, ampak različne vprašanje imajo, ki jih postijo, ne. To, kar postijo današnje francoske antropologije, nekaj či druge, ne. Mislim, če lahko se bom dodala? Seveda. Drugače institucionalizirano, ne, in ameriški potekih se srečujejo eni drugi, zato se tudi fajtajo, ne. Na nekih oddelkih dominirajo biološke antropologi, na drugih kulturni in po možnosti zatirajo ono drugo manjšino, ne. Zavisno kdo na oblast. Ne, tem, ko Evropi tega nimamo, ker smo ločeni, ne, zato to vrstni boj v evropske antropologije, ne znam. To je valjda osnovni institucionalni razlog. Zdaj, seveda, ampak to samo reči, da glede tega, ne, tega jezu med kulturno in socialno, ne, ne znam, evroško na drugi, jaz mislim, da je pomembno, da se, če hočemo to presegati, da je pomembno, da se zavedamo, da imamo zaveznike tudi med biološkimi antropologi in med biologi. Sociobiologija je res da imperializem, ampak to ni zgolj imperializem iz biologije oziroma iz genetike, poslovje in humanistiko, teneč je imperializem tudi znotraj biologije. Tudi drugi biologi, ki niso sociologi, ki razmišljajo bolj kompleksno, bolj relacionalno, vključno od ekologiji, jih imajo polhen kuferi in jih imajo ravno tako za imperialiste, kot jih imamo mi. Ne? Zabrali, rabili bi vid česte meje. Ne? In tudi tole, kar zadeva poznavanje, poznanstvene kulture in tako naprej, mislim, da se vi sem strinjal slabo, da to vršt vse druge na oni strani v naravoslovje kot nekaj eno skupno kulturo je, ne gre, ne, biologi so, ter zadeva poznavanje biologije, recimo družboslovci, čeprav jo slabo poznamo, jo se dosti krat izkaže, da biologijo boljše poznamo in razumemo kot fiziki, recimo, da ne govorimo o astrofiziki,
ki imajo, po mojem, o biološki evoluciji veliko bolj bizarne predstave, kot pa najbolj meri mehko glavce. Je še šla za misel pri mlajših kolegih in kolegicah. Mogoče bi ostaj eno stvar še dodal, glede te debate o sociobiologiji. To, kar se kaže recimo v tej močni podpori Čegmanu in pa tudi še kakšni drugi. Ne? Mislim, da to ni zgolj problem sociobiologije kot neke močne struje, ampak je problem tiste sociobiologije, ki je rada popularna, tista, ki je narejena za to, da je popularna. Ne? En komentar, ko sem ga zasledil vmes, ko sem pač malo pregledal te, oziroma, ko sem pač bral te forume, je tudi ta, da je Čegman na ta način pisal Janomamih, zato ker v bistvu je on raziskoval vsakdanjost neke banalne zadeve in je moral pisati na ta način, da je pritegnil bralce. To pomeni, da je nalaž izpostavil to junjaško skrvoločnost, ker je vedel, da bo to pritegnil bralce. Ne? Zdaj, vprašanje, zakaj je on kot konkretna oseba res to izpostavljal, so tudi mnenja, da je to izpostavil zato, ker je bil sam agresivna oseba. Ampak tukaj bi dal za primer potem še tisto, kar sem prej omenil, Jared Diamonda, ki je praktično istočasno del išlo ta njegova The World Until Yesterday, kjer v bistvu na podoben način zagovarja praktično iste teze in se mimo grede tudi sklicuje na Čegmanove sledke in sicer, da so ljudje krvoločni, ne samo kakršnekoli, da to so plemenske družbe, ki so krvoločne, torej tribal communities in tisto, kar se mi pa zdi, da je pomembno tukaj, je pa ideologija, ki je zadaj, ki on izpostavi, da država vzpostavi pa red med temi krvoločnimi ljudstvi. Ne? In tukaj je bil pa potem en zelo močen odziv med papuanskimi staroselci, med tistimi, ki so bili ogorčeni, to, kar so rekli, dobro, sej smo se bojevali včasih, nič bolj kot tudi drugod po svetu. Ne? So bili konflikti, so bile vojne, ampak to ni bilo permanentno stanje, te vojne, te konflikti so imeli nek razlog, ampak pravo klanje se je začelo, ko so prišli Indonezijci. Ko so Indonezijci, ko je država, za katero Jared Diamond pravi, da jih je pacificirala, da je stvari umirila, ko so prišli tja iz zasedli, da takrat se je pa začelo klanje. Ne? In mislim, da je to treba izpostaviti, zato ker Jared Diamond v bistvu na podoben način se številkami manipulira. Ne? On navrže recimo, koliko je bilo mrtvih v nekem spopadu, torej odstotek mrtvih glede na število vseh prebivalcev in to primerja celo za drugo svetovno vojno, ne, pri katerem daje pa samo, recimo iz Pacifika, samo primere umrlih vojakov, zanemari pa desetkrat večje, lahko tudi na nekaterih primerih desetkrat več žrtov med domačini, ker jih pač nihče ni preštel in zanj tukaj niso pomembni. Tako, skratka, vse te manipulacije, mislim, da niso stvar samo neke struje, sociobiologija, ampak predvsem tisto, no, kar se tudi izpostavil. Ideologija, ki je zadaj. Ne? Ideologija, ki je lahko ali militarizem, ali pa v končni fazi ta država, pacifikacija ali tako. To je res treba videti to, da je mir izmerja, da tudi že te zgodnejše komunikacije, da se sociobiologija izmerja, ima imela to težnjo medijsko, se predstavlja popularno, nepropulno, in na ta način ima še veliko tešnic še prej. Žagrom, človek, ne, kakšna živala, že imperialna in tako naprej, so mogoče uspešnice. Ljudi, ki so nastopili tudi taki agresivci, kot je Čegman, ali svoje predhodnike, tisti, ki je imel tezo, to je primatolog in paleoantropolog, da mu je bilo že ime, ki je v Afriki našel, Južnji Afriki. Ne, v Južnji Afriki, to je starejša najba. Ne bom, skratka, on je imel tisto tezo, ki jo je potem, ki se pojavila tudi v filmu Odiseja 2001, da so se ti pomeniti zgodnji izkostmi pretepali, ne, kada začetku filma se izkostmi tepajo, ne. In to je bil njen avtor tale in je pred kamero eno dokumentarcu imel kost v roki in je kazal, kako so se tisti pomeniti pretepali, in tako da je kamero napadlo in je potem imel posnetek čisto blizu
tip blazno, agresivno gleda v kamero tisto. Ne? To je sociobiologija. Jaz sem lahko dal, če smem samo še en absolutno konkretni primer sociobiologizma, drugače način, ki sem en par let raziskovala z nami. In sicer aboriginske zahteve po repatriaciji telesnih ostankov iz različnih spopadov in tako naprej. In ko sem različne svoje raziskave predstavila različne skupine, se mi je veliko razvalilo, da so mi fizični biologi prišli oporekati sploh moj subjekt, kako lahko raziskuješ tasmanske aborižene, če ti ne obstajajo. Razumete, po njihovi logiki in stratifikaciji tasmanski aboriženi več niso polnokrvni. Poslednja polnokrvna tasmanska aboriženka je umrla leta 1876. Torej, oni kot subjekt ne obstajajo, torej moja raziskava je neobstoječa. Ker če jaz zarečem ali kdo drugi ali pač oni sami zase rečejo tudi tasmanski aboriženi, to je apsolutna pač imaginacija in ne faktum. Ne. Tako da te stvari grejo v različne smeri in so blazno zanimive in blazno zaraščene v tkivo razmišljanje o tem, kaj smo in kakšen bi se predstavljali drug drugemu. Pardon. Ja, seveda si. Jaz imam občutek, da tako je tako tale naravoslovni oziroma znanstveniški del mora iti do konca, da lahko pravzaprav sploh kaj pove. Ne vidim sploh nobenih zadržkov do tega, ampak pride do absurdnih sklepov, to je bistveno. Ne? Tam si videl malo počasno. Ja, res, jaz sem se rad postavljeno dve vloge. Prvo, kot nekdo, ki bi rad ohranil dobro mnenje o naši deti, ne? Glede na to, ko smo prej bilo omenjeno, da je antropologija postala militaristična. Zdaj, jaz gledam tako, mogoče pa je, ker je mogoče, če antropologija reagira na sedanji trenutek, ne? Morda mora na ta način postati militaristična, da lahko sledi, da lahko bere aktualni trenutek in da je mogoče prisiljena sprejemati ta diskurs, da sploh lahko sledi dogajanju, ko se trenutno dogaja. To je ena misel. V drugo vlogo se pa postavim kot nekdo, ki se govarja angažiran postop k raziskovanju in se malo navezujem na Nika, ki je tako ločil konflikt, bože, pa vzajemno sodelovanje. Ne? Zdaj, angažiran pristop v smislu, da sodelujemo pri iskanju možnih rešitev s svojim raziskovanjem. In tukaj je iskanje ene možne rešitve, je to iz mojih izkušenj, da se postaviš v zavezništvo z tistimi, s katerimi sodeluješ pri raziskavi. Zavezništvo pomeni skupni boj, ne, in hkrati vzajemno sodelovanje. Ne. Samo to sem hotel povezati, da to dvoje ni nujno v konfliktu. Tukaj je ena možna. Hvala, Primož. Tista prva misel se mi zdi zelo pomembna. Ne? Vzamimo orožje iz rok svojemu sovražniku, ki ga uporabimo proti njemu. Ta je tista, ki je selica, na nek način vse v tistem prvem delu boja pri sociobiologiji manjkalo. Čeprav se mi zdijo pa njegovi argumenti prav v tej knjižici dobri. In tudi ustrezno prikazani. Bi pa še eno stvar dodal pri spremljanju teh vprašanj v zvezi z nasilja in s tem, se nasilje splača ali ne. In tistim, kar je Peter mimo grede omenil, bratomorni umori, ne, skratka bratomorna vojna. Predstavljate si to, da pač v konec koncev smo bili mi vključeni 20 let nazaj v bratomorno vojno. Ne? Čeprav ne dobesedno, tako kot se je kasneje dogajalo v Bosni, ampak med tem bratomornim bojem v Bosni in tistim med Janomami strukturno gledali res ni bistvena razlika. Ne? Tako da z nekega zornega kota je mogoče ko spraševati po mojem mnenju. Ne? Tu in tam tudi potrebno. Samo vprašanje, na kakšnih temeljih to počnemo? Ja, ampak če lahko sam kot Britanac uskočim, zdaj problem je, da iz britanskega zornega vidika, vse veste, ne? Britanci so pa sploh nedolžni. Kje se, mislim, zdaj, da vam povem,
tako, ker ste antropologi, ne, vam razkrijem eno zelo pomembno skrivnost. Ne. Kje se konča civilizacija? Z Okavskim prelivom. To je vsem jasno, enkrat, ko ga prečkate, potujete proti vzhodu, vemo pa kam to pelje, se oddaljujete od civilizacije. No, to, kar sem hotel, sam, kar je Rajko rekel, replicira, ja, ampak iz dominantnega britanskega pogleda je bil pa problem interpretacije in recepcije vojen ta, da so vsi isti. Vsi so kar vročni. Ne je važno, to, gre zdaj za Slovence, Albate, ja, Srbe, muslimane, mislim, to je vse isto. To se radi pobijajo, vse ima tako zgodovino in se tukaj, in tukaj Balkanci, in tukaj zelo dobro, še ena paralela, kaj se je pa pozabilo, da obstaja tradicija sožitja, sodelovanja, medetničnih porok, spravljanja in tako naprej. To. Skratka, če ne boste uskočili meni dobesedno v besedo, bi prosil sogovornika in sogovornice, da mogoče še dodaje kakšno sklepno misel. Sicer bi se vsem zahvalil seveda za prisotno sodelovanje. Ima pa občutek, da ste ravno toliko crkli, kot sem mislil. Če imate še kakšno? Mislim, da se bi bilo treba na nek dan ob neki priložnosti dobiti, da je tisto vehemenco, s katero se lotevamo sociobiologije, ideološkosti, treba se pristopiti tudi k ideološkosti naše vede, znanosti, paradigme. Kako? Ja, absolutno. Da ni stvari niso črno-bele, ne? Koliko je sociobiologija v sivem, je tudi antropologija 90% v sivem, ne? Bi bil dober twist, ne? Da se ne lopimo naše znanosti za pristopi sociobiologije, ker to že a priori zavračamo, ker nimamo istih premisle. Ampak prav z našimi lastnimi, ne? Evolviramo hermeneutično proizvajanje tega smisla, ne, antropološkega resnice, kot bi ti rekel, ne, s katero se strinjam, da je. Problem imam, da jih je več. Ne. In mislim, da je vedno ne v, ne, da imamo malo sociobiologije verjet, pa malo kulturne antropologije verjet, pa malo, ne. Sociobiologijo zajaha do konca, do ekstrema, tukaj imate eno resnico. Kulturno antropologijo zajaha do ekstrema, tukaj imate drugo resnico. Jaz sem skolastično modrost in kompromisarstvo neverjavno. Verjamem pa v resnice, ne. Ampak se veste, ne. Resnica ni stvar politične korektnosti in nerefleksije, ampak točno z generičnimi mehanizmi, ki jo proizvajajo, jo treba tudi dekonstruirati. To je moja sklepna misla. No, potem, če je to recimo pobuda, da še kaj organiziramo, se še dobimo, jasno, da bomo zagrabili. Bravo.